Jaz sem svojega sina, ko sem imel možnost, sem ga šolil, ima avtomehanični tehnik, je. In sem ga tako izgajal, da zdaj ima tudi redno službo. Ne? To je med dolenjskimi Romi velika redkost, se razgovorijo bratje Brajdič. Skupaj gradijo hišo za najmlajšega med njimi, ki se je pred kratkim poročil. Od česa pa se tako največ preživljate, Romi? So to res sami še socialni transferi, ali se s čim ukvarjate? Ja, zdaj so sami socialni. Sami socialni? Ja. Za nazaj je bilo nekaj zelezja, ono to, zališča, zdaj več niti. Prepričan, da romski otroci v šoli doživljajo diskriminacijo, v takšno izobrazbo ne verjame. Oni pač učitelji, sploh ne vem, slabo zgojijo naše Rome, ciganske otroke, ne? To kar naprej nekaj dajo, pa enko ne bojo dali, dvojko dajo, zaradi tega, da grejo otroci naprej. A če gremo testirati te otroke, otroke nimam pojma. Ne? Jaz imam sina 15 let star, pa nima pojma. A na redu 6-7 razredu. 3x3, ne vem, če vejo. Ne? Pol pa stiskajo za šolo, otroci morajo v šolo hoditi. Starši, ki ne poskrbijo, da bi otroci odhajali v šolo, namreč izgubijo socialne dodatke. Večinoma Romi se sami pomagajo. Sosedom čez cesto v Žabjaku pomagajo po svojih močeh. Iz tega naselja, staro naselje ima elektriko. Aha, od tukaj vlečejo dol, ali tako? Tako, ja, ja. In to imajo, tam če grete gor, to so kabli katastrof. To imajo vsi tako na črno. To je navarno najbrž, a? Ja, je navarno, je in to se pove, pa brez vez. Sej enih 8-7 let je tudi otroka enega bil. Sem to ni v javnost, ne? V starem naselju hiše nimajo naslovov.